Dnevnik Egidija Kozjek, 22. september. Tukaj je zdravniško potrdilo, na katerem je napisano, kakšne so moje poškodbe. Pri moji zdravnici Nani Fartek je bilo ugotovljeno tole. Potem sem podal kazensko ovadbo na policijski postaji Kranj pri policistu Bratušek, kjer sem kazensko ovadil varnostnika RTV Slovenija z priimkom Bošnjaković. To je kopija, moj podpis je bolj slabovit, Egidij Kozjek. In tukaj je še drugi del. Ja, varnostnika sem vmes poljubil na čelo, da bi prenehal z nasilnim vedenjem. Tukaj sem pozabil omeniti, da me je v hodniku še enkrat zbil na tla, kjer sem doživel kar močno poškodbo desne lopatice. Malo sem še v šoku, mislim, da imam rahel pretres možganov. Zapisnik je vodil policist Mitja Bratušek, zraven je bil tudi policist Perko, pa še eden, zdaj se ne spomnim. Tako je, to je moj dnevnik, kar zabavno živeti v Sloveniji, ali pa v bistvu je kar srhljivka. To je šele začetek resnice v Sloveniji, ki bo osvobodila narod. Tako, gremo na delo.